V Belorusiji ima največ politične moči predsednik države. Predlaga premijeja in ministre, torej vlado, razpiše lahko referendum in ima glavno besedo pri komunikaciji z drugimi državami in organizacijami doma. Če povemo preprosteje, je šef. Seveda pa mora pri nekaterih odločitvah dobiti tudi soglasje drugih ustanov. Aleksandar Lukašenko je predsednik države že odkar so v Belorusiji leta 1994 uvedli ta položaj. V tej državi je sprva veljalo, da je lahko en človek predsednik države le 2 mandata, torej 2krat po 5 let, a so leta 2004 spremenili ustavo tako, da te omejitve ni več. Tako je Aleksandar Lukašenko letos ponovno kandidiral za predsedniški položaj in zmagal. Njegova tekmica Svetlana Tihanovska naj bi dobila le 10% glasov, a je tako kot številni drugi ljudje prepričana, da volitve niso potekale skladno s pravili. Ljudje so zaradi tega odšli na ulice in protestirajo že več kot 3 mesece. Tudi Evropska unija zadnjih volitev v Belorusiji ne priznava. Kljub množičnim protestom in pozivom naj se predsednik Lukašenko odreče oblasti, je ta 23. septembra že 6. zapored zaprisegel kot predsednik. Tihanovska pa se je takoj po volitvah zatekla v tujino, saj se doma ne počuti varno. Ljudje na ulicah še naprej zahtevajo Lukašenkov odstop, izpustitev političnih zapornikov in prenehanje policijskega nasilja nad mirnimi protestniki.